Že če ste normalno in redno zaposleni in ste pri tem še ženska, občutite diskriminacijo, občutite spolno nadlegovanje na delovnem mestu, občutite, da je težje dobiti delo, ko si mlada ženska, ker tvoj delodajalec predpostavlja, da boš imela otroke. Če pa si ob tem še prekarka, potem so pa to problemi, ki so bistveno težji, kot so za tiste, ki so zaposlene. Izhod iz te situacije je samo v veliki solidarnosti med zaposlenimi, redno zaposlenimi in tistimi, ki to niso. In seveda v akciji in to v povezani akciji. Brez, če vas spomnim na čas ob začetku 20. stoletja, ko so se v Ameriki delavke in delavci borili pod parolo kruha, ampak tudi vrtnice. Jaz mislim, da je to tisto, kar moramo tudi danes postaviti na dnevni red. Hvala lepa, gospa Sonja.